Tradicionalno se začetkom priprav na festival Lent to najbolj pozna prav na promenadi ob reki Dravi. Cesta je že nekaj dni zaprta, po Lentu pa se da opaziti številne delavce, ki skrbijo še za zadnje priprave pred samim festivalom, ki se začne v petek. Večina stvari je pripravljenih, najprej program že nekaj časa stoji, v tem tednu so pa v fazi priprava, prizorišč, pač vse, kar sodi k festivalu zraven, tako da je ta teden, mislim, da je tudi za organizatore, predvsem pa za tehnično ekipo Narodnega doma eden hujših. Če tudi so redni obiskovalci festivala Lent predvsem v zadnjih nekaj letih navajeni na številne spremembe v primerjavi z letom poprej, se tudi letos obetajo nekateri premiki. Predvsem kar se tiče odrov, lokacije kot take pa ostajajo enake. Prvo spremembo vidite tukaj za mano. Glavni odr se je vrnil na Dravo. Osnovna sprememba na trgu Leona Štukla, kjer je prej stal glavni odr, se bo sedaj preselil večero odr. Na lokacijo večerovega odra oziroma mogoče malinkost pomaknjena proti fontani, pa se bo preselil Jurčko odr, ki je prej stal tukaj za nami oziroma pred nami, pred vodnim stolpom. V trajanju 9 dni program ponuja veliko. Ob osrednjem glasbenem dogajanju je tudi neglasbeno dogajanje močno. Kot vsako leto se tudi letos od festivala Lent pričakuje, da bo oživil staro mestno jedro. Lent je, mislim, da je festival mesto potreben, kajti v teh 9 dneh dobi poseben festivalski utrip, zaživi res celotno mesto. Letos mogoče tudi kot novost smo k temu dodali še mi nekaj. Projekt imenovan Pozor muzika na cesti, kjer bo vsak dan v dopodanskem in popodanskem terminu na Grajskem trgu, v Slovenski ulici in v Poštni ulici bodo ulični glasbeniki izvajali glasbo, tako da bo res mesto dobilo tisti pravi festivalski utrip. Organizatorji festivala so se tako kot v zadnjih nekaj letih tudi letos spopadali s številnimi izzivi. V prihodnje si lahko od organizatorjev morda obetamo tudi poziv ostalim, da se festivala v Mariboru lotijo skupaj in za turiste pripravijo cel Maribor v odlični luči. Verjetno pa bi bilo še potrebno sodelovanje tudi ostalih deležnikov, ki so v mestu, ne samo festivala, in da bi recimo res naredili festivalsko mesto, ne vem, mogoče mesto bolj okrašeno, da bi tudi vsi ostali, ki v mestu delajo od festivala, mogoče tudi nekaj imajo, dali svoj kanček k sami organizaciji in tudi k samemu izgledu mesta, res da bi mest, ko pride nekdo v mesto, ki ni iz Maribora, dobil občutek, da je to pa res eno tako pravo festivalsko mesto, v katerem se ogromno dogaja. Festival Lent bo potekal med 22. in 30. junijem. Tudi na letošnjem programu se da opaziti tistih nekaj osrednjih prireditev, ki bodo Maribor privabile številne goste. Ti pa bodo lahko festivalski utrip začutili tudi na poti do teh dogodkov.